No, jaz sem Brigita Šušteršič, v bistvu zastopnica društva Zmorem domače. Dobrodošli na predavanju o vzgoji sadik, torej danes bomo nekaj posadili. V bistvu to smo mi, petčlanska družina, ki se je leta 2013 preselila iz Ljubljane na Goričko. Torej sedaj imajo 5 let od tega. Preselili smo se z namenom, da si bomo pridelovali lastno hrano, da bomo lahko živeli v naravi, no, pa čisto drugo življenje, kot je zdaj tu, kot ne v Ljubljani bilo. Smo se pa z vrtnarjenjem srečali že v Ljubljani, torej najeli smo eno njivo in smo tu začeli vrtnariti. Torej, lansko leto, zdaj po eno leto od tega, smo ustanovili društvo Zmorem domače, to je društvo za spodbujanje samooskrbe. In v njem bomo, naša naloga je ravno to, no, da bomo predavali, da bomo pokazali in povedali no, vseh teh znanj, ki smo se jih mi naučili in tudi v našem življenju. Torej, naša glavna naloga je torej to, da bomo spodbujali samooskrbo, da bi čim več vrtnarili. Zato smo v društvu tudi lani izdali vrtnarski dnevnik. V njem bom tudi na koncu malo več besed še povedala. Imamo pa tudi veliko idej še za naprej, no, tako da prva knjižica, ki jo že delamo na njej, no, je o domači kuhi, o zimnici, domači lekarni, v bistvu kot nek sklop domačih receptov. Torej, sadike. Dobrodošli v mojem steklenjaku. To je v bistvu tudi taka domača izvedba. Dobili smo okna iz ene šole in smo majster tamle v bistvu je izdelal no, takle steklenjak. Dobar dan. Res vzgajamo sadike vsega, torej od plodov, listnatih rastlin, cvetlic, tudi korenov. In zato imam tudi v bistvu zdaj tako razdeljeno v te 4 sklope, kaj vse bomo, vse kaj se da in kako se to posadi. Za začetek bom se posvetila 10 razlogom, zakaj bi sploh vzgajali sadike, ne glede na to, da se jih da tudi kupiti vse povsod že potem. Ampak vseeno no, domače sadike so najboljše iz kakšnih domačih semen oziroma ekoloških semen. Imamo na voljo, imamo izbiro do zemlje, vode in gnojila, ne, torej pri kupljenih sadikah nikoli ne vemo, kaj v bistvu dobimo, ne. In jaz vedno rečem, da neposredno mi to vse tudi pojemo, zato najbolje zemlja ali domača ali kupljena ekološka, domača voda ter pa organska gnojila ali kompost. Zdaj jaz delam vse sadike s homeogardnovo zemljo, to so kokosova vlakna, to že poznate? Ja. Jaz sem danes celo sabo prinesla, ker drugače me vedno sprašujejo, kaj to je. Torej, to je takšni blok, to so kokosova vlakna, torej ostanek od kokosov, ne, ki jih za prehrano v bistvu potem naprej uporabijo. Iz tega v bistvu se potem dobi 50 litrov zemlje, ko se doma vodo nalije in se to napihne, dobimo zemljo. Drugače, tista druga kupljena zemlja je večinoma šota, šoto pa se v velikih količinah izkopava, ne, in to meni tudi ni preveč ekološko, no, če bi temu tako rekla. Naredila sem nekako kompromisno in ta kokosova vlakna so se mi najbolj obnesla za vzgojo sadik. Torej, prihranek, predvsem, če imamo kakšne večje vrtove, se poznano, da je prihranek tu kar opazen. Torej, sam proces. Opazujemo, kako se seme posadi v zemljo, kako raste in v bistvu na koncu dobimo iz njega plod, ne. Meni je to še vedno tako fascinantno, zato tudi v to čim več vključimo otroke. Pri nas so kar del, sploh to radi sejejo, no, in sem vesela, da se učijo že od malega. Torej, zdaj pa še 4 razlogi iz vrta, torej najprej so škodljivci. Na splošno, če sadiko damo na vrt, v bistvu jo
morebitni napad škodljivcev lažje prenesejo, ker so že te večje, ne, torej ustrezno ukrepamo. Zdaj, sigurno se je že komu zgodilo, da je solata shila na vrtu in čez noč so prišli polži in solate ni bilo, ne, tako pa če damo sadike, nekako imamo nekaj dni prednosti, ne, da jih mi ujamemo polže. Torej, zgodnji pridelek, lahko rečem, da naša družina je že samooskrbna, torej z zelenjavo skozi celo leto in nam spomladi pomeni dosti, da imamo zelenjavo čim prej na vrtu. Tu na sliki je v bistvu zelenjava že konec maja, torej od zelja, kolerabice, solate, krompir, korenje, torej to nam je res zelo pomembno, ne. Zato s sadikami v bistvu vsi pridobimo kakšen mesec, ker jih imamo v steklenjaku, kjer nadzorujemo temperature lahko. No, sama razporeditev po vrtu. Pri manjših vrtovih je še predvsem pomembno, da izkoristimo vsak kotiček vrta, ne, in sadikami si lahko fajn razporedimo vse povsod po vrtu. Torej tudi, ko eno solato pojemo, takoj nova sadika na mesto ob to, ne, in res izkoristimo vrt v največji meri. S sadikami smo pa tudi v prednosti pred pleveli, ne, glede na to, da spomladi raste tudi plevel, ne samo naša zelenjava. Ko bomo dali sadiko na vrt, bomo očistili vrt plevelov, sadiko posadili in tudi ustrezno nastrli, tako da smo nekako v prednosti pred pleveli. Torej, predno se lotimo tudi sadik. Jaz vedno pravim, da se lotimo načrtovanja vrta. Torej, to je v bistvu v vrtnarskem dnevniku tudi tak prostor za načrt, tudi opis, kako se načrta lotiti. In pa, da naredimo seznam semen, da imamo semena vedno pravočasno doma. Torej, doma si popišemo zalogo prejšnji, kar nam je še ostalo, in pa tudi imamo nakupovalni listek notri, kamor si vpišemo, katera semena je še potrebno kupiti. Kaj potrebujemo za sam začetek? Torej, neko zemljo, bodisi kartino, vrtno zemljo, listavko, kompost, torej kompost ali gnojilo, ker potrebujemo hranila, semena, lončke, korita, platoje, zalivalko ali razpršilko, pa nekaj za označevanje in ločevanje, torej nalepke, recikliramo različne plastične lončke oziroma kaj takega, da si označimo. Torej, najprej se tako lotimo zdaj vzgoje v hiši, ne, ker je zunaj še prehladno. Torej, to so naši primeri, torej levo okenska polica, desno so balkonska vrata v bistvu in takšno domače stojalo, na katerem gojimo zdaj te plodovke. Torej, okenska polica je čisto primerna, je dovolj svetlobe, da zdaj vzgajamo sadike plodovk. Vseeno je v bistvu okno, na kateri strani mene vedno uspe, edino kar je, da mogoče kakšna, kjer sonce ne posveti, se opazimo, da sadike vseeno malo počasneje rastejo, kot pa tam, kjer tudi je sonce osvetli naše sadike. No, to stojalo recimo ima pa popoldansko sonce, nekje 4 ure in se imajo te sadike res najboljš tu. Torej, najprej bomo začeli s plodovkami, torej na sliki paprike, lubenice, paradižniki in buče. Kaj vse lahko vzgojimo doma, najprej plodovke. Torej, sedaj bomo začeli s paprikami, čili, feferoni, nato sledijo paradižnik in jajčevec, v sredini februarja, konec marca kumare, buče, lubenice in melone. Ter pa omenila bom še koruzo kot posebnost delanja sadik. Imamo dva v bistvu najbolj pomembna pogoja, torej zdaj smo pri rastlinah, ki sejemo ta čas. Torej, svetloba in pa temperatura. Ko semena damo v zemljo, je zelo pomembno, da jo damo nekje na 26 stopinj. Torej, možnost je tako na radiator, je pa fajn, da ni direkt na radiatorju, tako da damo mogoče kakšen stiropor vmes, oziroma mi recimo imamo kar tako na najvišjem delu omare zraven pečino, tako da res tam je fejst toplo. Tu res ni pomembna svetloba, torej v bistvu, ko seme samo kali, tu je važno samo, da je toplo. In takoj, ko semena vzklijejo, je pomembno, da damo
nekam, kjer je veliko svetlobe. Torej najboljša je okenska polica, ne? To zdaj, če vrtnarimo res v hiši. Torej v prostoru, kjer je 20 stopinj. Tu moramo biti tudi pazljivi, da spodaj še ni radiatorja, oziroma da je vmes kakšna polica in da radiator res ne daje preveč vročine v sebe. In pa še tretja faza je potem presajanje, torej te plodovke bomo še enkrat presadili. Te bomo pa potem še nek 3 ali 4 dni po presajanju pustili na 20 stopinjah, zato da se bodo dobro ukoreninile. Nato pa jih prestavimo na 12 do 15 stopinj. Še vedno pa je zelo pomembna svetloba. V tej fazi jaz že dam v bistvu v steklenjak. Vse bom tudi še povedala, v bistvu to je že nekje konec marca, kjer je, recimo, če imate balkon, ne, čist ob fasadi, ne, mislim, pa da se še pokrije, pa bo čist dovolj. Tako da ja, če bo še kakšno vprašanje, me prosim, kar vmes vprašajte, da res ne bomo kaj pozabili povedati. Torej, zelo pomembno je to, da pred sejanjem ogrejemo zemljo in vodo na sobno temperaturo. Torej, če bomo vzeli mrzlo zemljo, ki jo imamo ponavadi kje v kleti oziroma zunaj, da ne naredimo prevelikega šoka potem semenom, ko gre v zemljo. To naj bo res ogreto nekako na sobno temperaturo. Tu na sliki se vidi, da je sejano na pregosto. Tudi vidi se, kako v desno silijo k svetlobi. Zato je zelo pomembno, da te sadike vsakodnevno obračamo. Torej, ko jih imamo na okenski polici, vsak dan čisto obrnemo, da v bistvu potem sadike spet proti oknu, ne, in se nekako lepo zravnajo. No, v bistvu pomembno je tudi to, no, da na svetlo prestavimo, ko vzklije večina semen. Torej, semena vzklijejo res različno. In je fajno, da ne naredimo prevelikega šoka tudi tistim, ki še niso vzklile, da počakamo večino sadik, semen, da pridejo iz zemlje. Torej, sam postopek. Zdaj želimo imeti to, da ta homeogardova kokosova vlakna tako že vnaprej z vodo zalijemo in so v bistvu že dovolj zalita. Jaz zemlje ne zalivam, torej je že prej navlažena. S to zemljo samo napolnim platoje, do nekje 3/4 višine. Super je, da ne damo, mislim, ne smemo dati prenizko zemljo, ker potem bodo sadike že same po sebi pač iskale svetlobo in lahko se zgodi, da bodo pretegnjene. Razporedimo semena. To opravilo pri nas opravlja najstarejši sin zaenkrat. Tako da tu zgoraj se vidi, da so semena mogoče prej na gosto, no bi lahko malo več prostora pustili, ampak to je njegovo veselje. Pomembno je še to, da jih nekako ločimo, no, označimo, kje je kaj raslo, ker se hitro zgodi, da potem pozabimo ali kaj zamešamo. Pokrijemo semena, torej jaz samo z roko nekako tako potresem, pa fajn, mislim, tako narahlo potlačim malo zemljo, zato da malo semena vseeno, da se moram malo potruditi, da kalček pride ven iz zemlje. Torej za neki prst v višino. Možnost je tudi, da se pokrije semena s folijo, mislim, korita s folijo. Ta folija bo zadrževala vlago. Torej damo zdaj to na 26 stopinj, vsak dan opazujemo. Pa paziti moramo, da če pokrijemo s folijo, da nimamo preveč mokre zemlje, ker v tem primeru nam semena lahko zgnijejo v zemlji. Torej, če imate občutek, da je zemlja preveč mokra, potem raje ne pokrivajte, da res v bistvu voda čim prej izhlapi iz zemlje. Zaliva se ne? Ne, v tej fazi ne. Jaz v bistvu že vse prej namočim. Ni potrebe potem. Res ta kokosova vlakna zadržijo vlago in tudi ko posejem nekje 14 dni, ni potrebe potem, da bi zalivala, ker res fajn drži vlago. Torej, ko semena vzklijejo, damo to na bolj hladno mesto, nekje 20 stopinj, torej okenska polica in pa veliko svetlobe. Kot sem že omenila, različni čas je vznika, zato jih prestavimo, ko bo vzklila večina semen. Torej, samo presajanje. Torej, zdaj smo še vedno pri plodovkah.
Načeloma jih jaz presadim tam nekje, ko imajo 5-6 pravih listkov že. Torej, takrat imajo rastline že dobro razvite korenine. Je pa tudi resno, lahko bi se že manjše presajali, če pač imamo prostor, ampak v tem primeru, ker vse te sadike damo potem vsako v svoj prostor, ne bi potrebovali res veliko prostora in zato raje počakamo, da potem je pravi čas, da že grejo sadike tudi ven. Ko presajamo sadike, je pomembno, da damo vsaki dovolj prostora. Torej, jaz imam takšne platoje, torej vsak paradižnik in vsaka paprika imata tu svoj prostor. Ponovno napolnimo pač platoje, naredimo luknjo in pa pomembno je, da plodovke sadimo globoko, kolikor jih lahko damo. Torej, čim bolj globlje v zemljo, one bojo iz sadik, iz stebla bodo pognali nove korenine in tako bomo res dobili najbolj odporne sadike, kolikor jih lahko imamo. V tole pa ne moreš sijati? Bi lahko sejali, samo je pa fajn, da potem tem plodovkam ali dodamo še zemljo, ne, da jo v bistvu sadimo nižje ravno zaradi tega, da naredi še več korenin. Lahko pa bi, no. Kakšna je pa ta zemlja? Ista. Mi smo včasih še tu v Ljubljani sejali v tiste okrogle lončke, potem smo pa samo, nismo čisto napolnili, ne, pa smo potem samo dosuli, ne, ampak še vedno se je nekako obnesla ta metoda, no, že sam zaradi samega prostora, ne, da imamo tiste, to imamo v hiši, potem pa, kaj damo že v te platoje, pa damo v steklenjak. No, v steklenjaku je nekje 5 stopinj več kot zunaj, no, torej v bistvu ni fej toplo, ker ni ogrevan, torej nekje ob hiši, ob fasadi je to super mesto za ta čas, no, dokaj se že ne ogreje zunaj. Torej, tu zgoraj vidite paradižnik, globoko v zemlji, to je v bistvu takoj po presajanju, ta je že v steklenjaku, spodaj pa paprike, no, kot so že pripravljene na, torej še vedno v istih platojih, nič ne potrebno dognojevati, sicer nimajo ogromno prostora, ampak je zadosti še za tisti čas, dokler ne grejo na vrt. Torej, kumare, buče, lubenice in melone, konec meseca marca. Tu pa je pomembno, da sejemo vsako v svoj prostor, torej ne, da jih sejemo v korita in na to presadimo, ampak je zelo pomembno, da ima že od začetka vsaka svoj prostor, ker one ne marajo presajanja. Torej, isto zemlja s hranili, na vrtih presadimo v sredini maja, ko ni več nevarnosti na pozebo. Tukaj imam 2 primera domačih rastlinjakov, torej spodaj, tako smo imeli še v Ljubljani. Torej, malo smo improvizirali, gajbice pokrili, sončna stran, desno zgoraj pa zdaj, ko smo v Prekmurju, v bistvu bale in pa okno, notri so pa v bistvu sadike na toplem, po zimi. Mislim, ko je zelo hladno, jih pokrijemo še z deko in tu se imajo brez fajn. Tudi te kumare, buče, lubenice pa melone sejem v konec marca že direkt v steklenjaku. Torej, niti jih ne sejem več notri, ampak jih pač dam ven, ne. Lahko pa jih imamo notri, dokler ne vzklijajo, na to pa ven, ker se tudi one zelo rade pretegnejo. Torej, če imamo majhne količine tega, ne, imamo na okenski polici, ni problema, ampak v velikih količinah pa lahko imamo to že zunaj. Torej, koruza, pravim, da je kot neka posebnost, torej pri nas jo uporabljamo za oporo fižola, sadimo sadike že v začetku meseca aprila in nato gre v maju ven prva, nato pa kmalu fižol, ne, to so včasih radi delali, da je fižol plezal po koruzi, ampak če to istočasno sejemo, fižol hitro preraste koruzo, ker raste veliko hitreje, ne, in smo se potem nekako domislili, da zakaj ne bi bile sadike koruze. Otroci pa potem se veselijo, ker to so v bistvu koruze za kokice, tako da imamo smo vsi veseli in zadovoljni. Pa isto se sadi vsako v svoj lonček. Torej, samo presajanje plodovk na vrt.
V vsako sadilno jamo dam za pest komposta, to obilno zalijem, nato pa presadim ponovno zelo globoko, kolikor lahko. Torej, paradižnik je super, če se mu pusti tudi samo 10 cm, da se ga res toliko globoko da v zemljo, oziroma lahko tudi tako malo na stran. In te plodovke bodo iz stebla naredile nove korenine in te korenine so sploh za poleti zelo pomembne, saj bodo v primeru suše iskale blago v globini, tudi hranila sama so tam v globini, no zato je pomembno, da korenine damo čim bolj v samo globino. Pri paradižniku je fajn, da že predamo palice, da potem ne poškodujemo korenin. Zdaj pa listnate rastline, če je še kakšno vprašanje za plodovke. A je možno dobiti na veliko svetove? Ja, bomo. Edino, kar je, da moramo malo zmanjšati slike, no pa bomo, tako da smo se kar zmenili. Tisto, da omen bo dobil tudi to. Torej, listnate rastline, tu imamo cvetačo, kolerabico, rdeče zelje in zgodnje zelje. Torej, listnate rastline, te lahko sejemo že v sredini februarja. Letos glede na vreme bi lahko sicer že prej, ampak ne vemo, kaj nas čaka. Torej, solate, kapusnice, blitva, špinača, por in pa v marcu zelišča pridejo tudi na vrsto. Torej, listnate rastline mogoče niso toliko znane po tem, da se jih seje, da bi se delalo že sadike tako zgodaj, ampak ravno ta zgodnji pridelek je nam zelo pomemben in s tem pridobimo sigurno en mesec, kot sem že omenila. Tako potem nekako izgledajo naše sadike, vsaka v svojem prostoru, od zelišč, solat, torej v bistvu smo res že vse probali. Pri listnatih rastlinah pa je pomembno to, zgoraj vidite solato, ki je fejst pretegnjena. Torej, ta solata, prvo je nivo zemlje prenizek, potem pa solata je fejst relax svetlobi, ampak to tudi pomeni, da je bilo pretoplo. Spodaj je pa solata, ki je sejana v samem steklenjaku, kot sem že omenila, 5 stopinj več kot zunaj. In ona se vzame čas, je veliko bolj zdrava, odporna in stabilna. No, torej, če imate možnost, je veliko boljše, da se nekje zunaj improvizira, da se naredi nekaj steklenjake oziroma čisto malo, ne? In se te semena pusti, da se res vzamejo čas in zrastejo. Toplota pri listnatih rastlinah ni toliko pomembna, svetloba pa je zelo, ne? Torej, same sadike bodo silile k svetlobi, zato naj bo le fajn tudi to osvetlitev. Imamo nekako dva načina setve. Torej, zgoraj vidite, da je vsaka solata v svojem prostoru. Jaz se tudi za to odločim, ponavadi in nič ne presajam. Torej, sejem to notri in se tega potem več ne presaja, dokler ne gre na vrt. Spodaj pa sejemo v korita, torej isto kot plodovke, in se potem že male, kot vidite na desno, presadi vsako v svoj prostor. Ta spodnji postopek je tudi tak, da lahko notri kalimo, ampak res takoj, ko semena vztklijejo, je super, da grejo ven na svetlo mesto, ker te se 1, 2, 3 pretegnejo, tako da potem imamo oslabljene sadike in je vseeno boljše, da je to zunaj. Samo presajanje na vrt, torej isto, naredimo jamico, damo notri kompost ali organsko gnojilo, sadilno jamo obilno zalijemo. Razlika je pa ta, da listnatih rastlin ne sejemo globje, ampak vedno do globine, kot so rasle v platoju. To pa zato, da lahko oblikujejo one svoje glave, svoj plod nad zemljo. Torej, ja, luknja, pognojimo, zalijemo in presadimo. Torej, sama zelišča tudi konec meseca marca pridejo na vrsto. Na toplo sejemo baziliko, koriander, kumino, majaron, origano, timijan. Na prosto pa lahko že sejemo drobnjak, kopel, peteršilj, šetraj. V bistvu takoj, ko je zemlja že pripravljena na setev. Tu spodaj je naša zeliščna gredica, torej malo smo omejili prostor, predvsem meti, melisi. Na ta način sicer pridejo v drug prostor, ampak jo nekako lažje kontroliramo. Zgoraj je pa bazilika,
tudi v bistvu sejamo tako v en lonček, pa potem se samo na vrt presadi direktno, ko so že malo večje sadike. Kdaj bazilico pustite, da vam dela kot trajnica? V bistvu tako pomrzne, no, tako da ne. Ni tako noter, recimo? Ne, lahko bi potem jo presadili notri, ne, v hišo, recimo v jesenskem času, samo je treba pravi čas, no, da ni že ne semeni, no, ampak da je pač lepa. Jaz ponavadi vedno zamudim, no, je pa fajn, ja, ker ostane lepo notri. A če semeni je že, pa jo probaš potem na ta način preseliti v bistvu, pa ne bo šlo skozi, ne bo naslednji let. To se semena pobere, ne, ponavadi je že možnost. Zdaj semenila nam bo, če ne bomo fejsti obtrgavali, ne, da bi čim dlje obtrgavali. Cvetela je že, jaz sem to naredila, zato sprašujem. Sicer jo imam zunaj na balkonu, na pokritem. Pa so v bistvu ono tako spet nove, ne, stranske poganjke dele. Ja, od strance mora potem ta del. Ja. V kruhke jih lahko pečete. Ja. Semena lahko dajete v kruhke. Imajo tudi tako vonj, ne, tako je veš, bazilika. Torej, sadike vzgajamo tudi na vrtu, ampak je pa to spet odvisno od vremena, ne, sedaj kot pravim, sedaj mogoče bo že čez en mesec zemlja pripravljena na setja ven, ampak če pa ni, ne, lahko tudi še v marcu sneg in sadikami spet pridobimo, ne, na tem času. Torej, v rastlinjake pa že lahko, ne, tudi v začetku meseca februarja že se seje tudi kapusnice. Te niso tako občutljive, tako da če imate steklenjake ali rastlinjake, je super, če se čim več da ven. Isto stavim tako, da naredim tak rezor, notri dam kompost, zalijem, pa pokrijem z zemljo in imam takšne posebne iz vrbovih vej, naredimo takšne, spletemo v bistvu konstrukcijo in se preko da samo kopreno, tako da ime vseeno malo topleje. Torej semena pokrijete z zemljo? Ja. Zeliščna? Tudi, ja, ampak samo posujem. Zelišča čevlonček sejem tudi. Malo potresem, ampak tako, da je, no, v zemlji. Torej presajamo potem po istem postopku na vrt, kot sem že prej povedala. Spet pa tudi, če sejemo na vrt, ne, lahko nas hitreje obiščejo kakšni škodljivci, kot so polži in nam že te male rastlinice pojejo. Jaz ta način prakticiram potem v bistvu skozi celo leto, torej ob rob gredice si vedno nekje posejem zelje oziroma te stvari, ki še lahko jih sejemo in potem, čim je prosto mesto na vrtu, ne, potem presajam v vročini v steklenjaku, potem nima več sadik, saj bi to potem skozi samo zalivati morala. Torej, to sem že pokazala. Korenina. Lahko si vzgajamo tudi sadike korenov, torej mogoče najbolj znana čebula. To se lahko vseje, oziroma se same čebulčke tako vplatuje, potakne in spet pridobimo kar dosti, ne, mlada čebula je potem v maju že kar velika. Rdeča pesa, tudi ni tako popularno to, ne, meni je pa zelo pomembno to, da imamo ta zgodnji pridelek že v juniju, torej sejemo vplatuje februarja, presadimo na vrt v aprilu in v juniju je že na vrtu poberemo. Pomembno nam je pa to zato, da v juniju se že sprosti gredica in na to gredico potem že damo nove stvari za jesen in zimo, torej ponavadi kitajsko zelje, endivija, takšne stvari. Torej, da se trudimo, da je vrt skozi zaseden, ne, in torej potem naredimo tudi kakšne posebne kompromise. Torej, cvet. Lahko delamo sadike tudi cvetnic, torej vseh kapucinke, sončnice, žametnice, ognjič, boreč in pa med cvetnice spada tudi brokoli, za njega pa velja isto, kot sem že povedala, za listnate rastline. Mogoče je to bolj kot tako za lepše, ni nobene potrebe, da bi se delalo sadike, ampak jaz rada načrtujem in na vrt razporejam, torej dobre sosede, dobre tiste cvetlice, ki pašejo skupaj in potem si jaz naredim res tak pisan vrt, ravno s tem, ko imam sadike vsega, ne, to je v bistvu načrtovanje vrta. Kdaj pa sejete sončnice? V bistvu že vse v mesecu marcu. Ja. Torej pridobimo, ne, spet tudi na tem. Torej od meseca marca naprej, postopek je enak kot pri listnatih rastlinah,
Torej, lahko je vsaka v svojem lončku ali pa jih sejemo v korito in nato presadimo. Te grejo na prosto potem v aprilu in maju. Zakaj cvetlice na vrtu? Jaz to rada poudarjam, ker res skrbijo za to ravnovesje na vrtu. Odganjajo nam škodljivce, nekatere večina, mislim, vse privabljajo čebele in čmrlje na vrt, zato ne bo na vrtu res čim več različnih cvetlic, ker ima vsaka neko svojo funkcijo. Tudi v vrtnarskem dnevniku sem v bistvu pripravila recimo, kakšno funkcijo ima vsaka, torej kaj odganja noter, da si lahko potem tudi pogledate. Resno imajo, res pravim, no, če so cvetlice vse posod po vrtu, vedno nekaj odganjano in res pravim, da na vrtu nimamo škodljivcev in res se trkam, ampak jaz pravim, da so cvetlice za to zaslužene. Pa še pač prideš na vrt, pa vsekako ne bi bil vesel, ko je toliko nekaj pisanih stvari. Torej, nekaj velja za vse in to je, da ko sadike prestavimo v zunanji prostor in nekakor ne postavljamo direkt na sonce. Torej, notri so bile sadike zaščitene pred direktnim UV žarki, ko pa jih damo ven, jih potem to sonce vžge, torej nam zbledijo in večina jih odmre na ta način. Zato naj bojo nekaj dni v senčnem delu, torej postopoma jih potem navajamo na ta sonce in na direktne žarke. Enako velja, ko jih presajamo na prosto. Predvsem plodovke bile so v steklenjaku, tudi so bile zaščitene in potem jih presadimo na vrt in je to velik šok za njih. Zato ali se tega lotimo pozno popoldne, še boljše pa je, če je kakšen oblačen dan še za tem, da se res one adaptirajo na svetlobo. Napake pri vzgoji sadik, s katerim sem se srečala jaz, torej to, da hitimo, če bi že zdaj sejali, saj bi lahko, pa verjamem, da še marsikoga prsti srbijo, da bi že kaj posejal, ampak je še v bistvu skoraj 4 mesece do tega, ko bodo šle na vrt, torej sredine maja, in te sadike so potem že jim zmanjka hranil, so že malo slabotne, tako da se nikakor ne mudi. Premalo prostora za rast, torej kot sem že na tisti sliki pokazala, dajmo vsaki sadiki v bistvu dovolj prostora. Napaka, to, da je preveč mokra zemlja. Semena nam zgnijejo, zgodi se pa tudi, da nam korenine zgnijejo, že ko presadimo rastlino, ampak zato moramo biti pazljivi pri tem, da ni preveč mokra zemlja. To, da je pretoplo, torej pretegnjene sadike, če imamo resno pretoplam oziroma listnate rastline, nam že pred 20 pobegnajo, pa to, da ne pozabimo obračati sadik, da bomo imeli lepe ravne sadike. Včasih se pa lahko zaliva, ker zvrka se bolj hitro. Ja, jaz v bistvu s prstom probam v samo globino, koliko je vlažna zemlja, ker zgoraj res je hitro suha, spodaj je pa, korenine so res globoko spodaj, tako v koritu se hitro, tako da tudi zalivanje od spodaj ima večji smisel, kot pa da zgoraj škropimo, sploh če so v teh koritih. Nekaj bolezni in škodljivcev, to so predvsem te, s katerimi sem se jaz že srečala, jih je pa sigurno še kakšen kino, ampak plesen se pojavi, ko so za to ugodni pogoji, torej vlaga in toplota. Meni se je pojavil v rastlinjaku, ko smo že zemljo zalivali, sadike sem imela pa zgoraj in vlaga lepo gor, toplo je bilo in je bilo idealno za razvoj plesni. Zato je nujno zračenje rastlinjakov, tunelov, kjerkoli imamo te naše sadike. Potem so tudi gosenice in polži. Tudi v steklenjaku mi po lesu prilezajo polži gor, tako da se tudi z njimi borim. Redno pregledovanje sadik in pač, da jih poiščemo, drugega nam tu ne preostane. Tudi gosenice potem že kasneje. Torej pravim preventiva, da je dobra in zdrava zemlja. Če vzamemo domačo zemljo iz vrta oziroma domač kompost, tam je fajn, po zimi notri prezimijo različne žuželke in živalice druge, zato je fajn, da presitamo in za kakšen dan pustimo na soncu oziroma za par ur, da te živalice lepo odidejo svojo pot in mi to potem uporabimo za naše sadike. Torej zračenje, pregledovanje sadik,
To je pomembno tudi zato, da če opazimo plesen, ta se bo hitro širila tudi na druge rastline. To, da ne zalivamo preveč, kot sem že tudi omenila, pa presejemo kompost. To so takšne, kar sem jaz izkusila, no, v bistvu najboljše preventive za zdrave sadike. To rada poudarim na vsakem predavanju otroci na vrtu, da se oni učijo se od nas, tu najmlajša v bistvu že samo platoje predstavlja, ampak to je za začetek dovolj. Jaz pravim, da je treba tudi njih učiti in povedati, od kje je hrana, v bistvu kaj to oni jejo, in da si jo v bistvu sami lahko pridelajo. Jaz sem tako nakratko še, na prejšnjih predavanjih so me malo opozorili, da bi radi vrt videli tudi, no, tako da sem zdaj mogoče še kakšna beseda o samem vrtu, ker bo čas v bistvu same priprave vrtov. Zdaj pa pri sadikah, če še kakšno takšno vprašanje, če sem še kaj pozabila povedati, drugače imam pa še par besed o naših vrtovih. Zdaj kako se šota, kakšna je za to setvo? Šota? Ja. To so kokosova vlakna. Ja, mislim šota, če je v redu ali ni. Pa je v bistvu, no, samo je že izbira med to, ne, za ekološko vrtnarjenje, no, jaz vseeno to potem priporočam. Drugače pa se šota je nekako najbolj popularna, no, za vzgojo sadik. Sem to s krtin, ker dobiš krtino. To pa je super, ja. Samo, kot pravim, da se jo preseje, ne, da je res fina. Zaradi škodljivca. Ja, tudi. Pa, zdaj jaz z vrtno zemljo, ko sem delala, vseeno je bolj zbita zemlja, no, pri nas vsaj, in je bilo treba tudi več zalivati, no, res taka trda je bila zemlja, no, v tistih platojih, no, zato nekako mi ni bilo še. Fajn bi bilo, no, mešati s kompostom, ki je bolj rahel, na primer, ne, da se nekako zmeša skupaj. Pa pred sajenjem kokosu kaj dodate, ali ni treba nič čist na začetku? Ne, tu notri je že gnojilo v bistvu v vrečki in se ga doda, torej gnojilo iz alg, recimo, in potem ne dodam nič. Ampak sicer se doda, če ni... Ja. Fajn je, no, kompost oziroma organska gnojila, bodisi katera, no, ampak to tudi no. Torej, no, kot sem rekla, nova sezona, novi načrt, pripravljamo gredice, oblikujemo si gredice po svojih željah, zastremo, pripravimo mreže, tunele, v bistvu. Jaz spodbujam k temu, da je čim več naravnih materialov, torej vrbove veje, seno, slama, marsikaj se da v bistvu takega, kar v naravi najdemo. Torej, to je vrt v maju, v bistvu je že kar veliko pridelkov. Res je, no, da vzgajamo vse, eksperimentiramo, kakor se da. To je pa potem že vrt v juliju, torej vse posod so cvetlice. Pri teh cvetlicah je tudi zanimivo, no, da vsako leto nekatere na istem mestu ponovno vzklijajo, ne, to je tako zanimivo. No, pravim, da tam vzklijajo, kjer zemlja potrebuje njih, ne, za izboljševanje ali kaj, ne, ampak je fajno učenje na vrtu. Torej, visoke grede tudi, kdo ima visoke grede, ali se kdo navdušuje za visoke grede. Torej, mi smo pač naredili, no, tako po teh plasteh, spodaj no, fajn je, da je nekaj proti voluharju, torej kakšna mreža, oziroma tale ovčja volna naj bi tudi smrdela. Potem velike veje, manjše veje, kakšne ljubje smo dali, kompost, seno, zgoraj vrtna zemlja. Mi smo na vrhu uporabili tudi ta kokosova vlakna, torej kakšen centimeter, tudi kot neka vrsta zastirke deluje ta kokosova vlakna. To je v bistvu greda za zelišča, no, ampak prvo leto so zelišča še manjša in sem tudi posadila nekaj sadik, solate, nekaj paradižnike. To pa je, no, pa cvetlice, no. Na koncu smo bili samo še cvetlice na visoki gredi. Je nekaj prednosti, no, imamo pa tudi nekaj slabosti, ampak kot prednost je ta, da lahko tudi na manjši površini več zelenjave pridelamo, ne, torej tudi, ki je tako bolj v urbanih območjih, se da marsikaj, ne, v bistvu buče si
speljamo navzdol, paprike, gor, solata, tako mislim, se res da fajn veliko predelati. Pa to ne, da ne rabimo se sklanjati, pa prekopavati, pa tako da je super. Kot ideja tudi seteva vreče, korita. Letos smo poskusili s krompirjem in smo ga res hitro jedli, ampak to je res tako bolj za probo. Pravi vrt na balkonu. A kdo v bistvu od vas tudi na balkonu vrtnari? Ne? Dobro. Ja? No, super. Mi smo se letos odločili za tele gradbena korita, torej kakšno Bauhaus ali to ima. Pomembno je, da luknje naredimo in pa tudi kokosova vlakna notri. In predvsem smo notri dali paprike, paradižnike, da smo jih potem v jeseni čim dlje imeli, no, ker so bili v bistvu na dostopu. Ampak vmes pa izkoristimo za vse, kar je še lahko raslo, torej solate. Rada poudarim tudi nabiranje in sušenje zdravilnih zelišč rastlin, torej zelišča, ognjička, melica, meta, melisa, bezeg, kopriva, torej imamo že v juniju že vse to na izbiro in si lahko res marsikatero stvar za domačo lekarne naredimo tudi doma. Naša domača lekarna je res obilna, torej od raznih čajev, mazil, maceratov, tako v bistvu sušimo na takšnih mrežah, ter pa shranjujemo v bistvu v kozarcih. V bistvu iz vseh teh sadik, ki jih imamo, in pa nekaj iz sadovnjaka, si res lahko marsikaj predelamo, no, to predvsem nam zelo pomembno, sokov, kumaric, vložimo tudi bučke, marmelade, rdeča pesa, res, kot pravimo, smo samooskrbni skozi celo sezono. Domača lekarna mazila, tudi to se marsikaj da napravi doma, tam sem tudi pripravila recepte, če si potem vzamete na papirjih, kako se domača mazila izdeluje. Domača lekarna, sem rekel, in vršički tudi, te ne smejo nekako manjkati v zimskem času, torej od sredine aprila do maja. Jih nabiramo čim manjše, naj bodo, dodamo sladkor ali med, pomaga pa pri kašlju, izkašljavanju, ne, to v bistvu sploh za otroke je zelo pomembno. In pri nas je to stalno, ne, čim nekoga malo grlo boli, že mami vršičke, ne, ker je sladko. No, tudi tale vrtnarski dnevnik je v bistvu iz vrta, jaz pravim, ker če ne bi bilo vrta, ne, on ne bi nastal, tako da je zrastel na vrtu. To je pa priročnik, v bistvu koledar. V njemu je vse, od načrta, v bistvu, da zalaži načrt, do tega, kako, tako sem premenila, katera semena lahko imamo doma, kaj moramo kupiti. Veliko je pa tudi praktičnih primerov, no, in po vsak mesec je napisano, kaj se lahko seje za vzgojo sadik, kaj se seje lahko že direktno na vrt, in pa vmes so tako pomniki, ne, sedaj je pravi čas za to in za tisto, ne, da tudi sama tudi ne pozabim česa. Nasveti in ideje za shranjevanje pridelkov, recepti za domačo lekarno, torej kot nek priročnik za celotno vrtnarsko sezono. Še nekaj uporabnih strani. Torej, zgoraj imate naše Facebook strani, tole Facebook skupinico Vrtnarimo in kuhamo domače. Tukaj so tudi takšni recepti, kaj v bistvu se da skuhati iz tega, samo iz vrta, kar lahko vzamemo. In naš blog Zmorem domače, tu je tudi polno receptov, od načrtovanja vrtov, recepti domači, ter pač kakšni triki iz vrta, potem pa spodaj nekaj uporabne strani, torej kje se dobijo te platoji, ki jih sama uporabljam, homeogardanja zemlja, kot sem vam je pokazala, amarant, ekološka semena, še vedno priporočam, da se uporablja ekološka semena, ter pa bakreno orodje, ki tudi je moj spremljevalec na vrtu. Tako da je zdaj fajn, da si te strani malo pogledate, predno se začne sezona vrtnarjenja. Mi smo tudi prinesli na nekaj teh naših dobrot iz Goričkega sabo, nekaj čajev, zelišč, sok. Če si pogledate, imamo tak
kot se priporočamo, no, za prostovoljni prispevek, ker pa dnevnik je v bistvu danes predstavitvena cena, torej 18 €. Če se kdo odloči za nakup, bomo tudi veseli, no, podpora našega društva ali pa samo kakšnega prostovoljnega prispevka, no, za naše delovanje, da bomo lahko še naprej širili to našo zgodbo in spodbujali k vrtnarjenju tudi ostale. Kakšna bi bila alternativa kokosu? Ker meni je super kokos, ampak potuje blazno deleč, ne? In v resnici ima ogromen vtis. Ja, tu smo mi naredili kompromisno, čeprav nam tudi to ni všeč, ne, ker je še daleč od domačega. Ja, kaj bi sicer uporabil recimo za sejenje? Eno leto smo tudi prakticirali gozdno zemljo, presajeno recimo, ne. Ampak tista pa res mora biti fajn, da jo presitamo, pa da se vsi škodljivci nekako zbežijo, ker ta je še najbolj takšna, ne, v bistvu listje, humus je pravi, no. Dodaj nekakšen kompost in ta zemlja bi bila super. Ste kdaj delali z ovčjo volno tako, ki ni prečiščena? Jaz sem lansko leto poskušala zastirko delati in se je blazno dobro odnesla. Ne, ovčje volne nisem probala, ampak jo pa zelo hvalijo, no, tako da tudi kot ta že pripravljena, ne. Ja, ampak ta je draga, ne. Ja, se to je. Tista je pa, oziroma ljudje, mislim, jo stran nečejo. Žgejo. Ja. Bi bilo fajn jo začeti uporabljati. Ja, ni slabo, no, je fajna, res. Tudi sama toplota, ne, bo že veliko prej bi lahko na vrtu marsikaj bilo, da bi zadržili. No, pa tudi to. Nobenega zalimanja nekaj. Ne, ovčja volna fajn. Nisem pa še prišla tako daleč, no, da bi ga rabila res v velikih količinah in bolj za visoke grede, no, kakor če bi že uporabljala. Jaz bi vprašala, imamo vrt nekako dolg 4, mislim, širok 4 metre, dolg tam nekaj 7 metrov. Pa me zanima, mi vedno začnemo kopati, kopavati vrt na enem koncu in bolj prekopljamo do konca. In potem koper pride, damo neke deske in hodimo po njih. Pa vem, da sem slišala, da ni fino, da se hodi po zemlji, da bi bilo fino, da so vedno ene iste vrste, kjer se hodi. Kako je to pri vas? Prej ste imeli nekaj poslupa na tistem vašem vrtu? Ja, na tem vrtu je v bistvu bilo žaganje, ampak samo po gredi, mislim po potki, ravno zaradi tega, ker mislim, je blatno še, ne, tisti čas. Drugače pa imam jaz kar klasične grede narejene, no, in v bistvu vsako potem sproti pripravim. Vse mi je fajno. Pa tudi na vrtu kar malo tako više, no, smo naredili, da v bistvu smo iz potke malo z lopato nanesli na gredo, ne, in potem v bistvu kot nekako manjša, no, visoka greda, no, in je fejst boljše. Imamo pa kar klasiko. Kdaj poskušate to s prekopavanje? Ta manjši vrt je brez prekopavanja, no, ta je v bistvu res celo leto ga uporabljam, torej imam tisto nihajno motiko, no, in s tistim se nekako trudim. Grem. Zastirka? Ja, preveč polžev smo imeli na začetku, ker smo se v bistvu ukvarjali, smo dali slamo pa seno, ampak zdaj raje naredim tako, no, da zelenjava res vse površine nekako zastre, no, da imam čim bolj solata se v bistvu ne, pod paradižniki in je kot neka zastirka pod paradižnikom, no, in mi je boljše, no. Imamo jih, ja. To je bil v bistvu prvi potem race, mi več nismo mogli, ker imamo res veliko polžev je bilo, ne. Vsak večer smo jih pa eno vedro iz vrta nosili. Ja, pod volno ni nič polžev. Ne? Ja, pravijo, da tudi gor ne lezajo, ne, po volni, ampak... Ne, tudi pod spodaj nekaj, sicer pod slamo jih je... Volna je super zastirka. Zdaj v bistvu tudi ta kompost, ne, kot zastirko uporabljajo, ampak jaz imam vsem prevelik vrt, da bi si to tako nasula po 5 cm v višino, no. Tako da, zaenkrat nam super uspe tako, no, da je brez zastirke, ampak da je res zelenjava fajn, no, ker niti se ne vidi zemlje nikjer, no, tako je fajn, zaraščeno vse. A kako ne poštevate tisto, da piše razmak med rastlinami? To po občutku. Piše, da mora biti po
Ne, to priznam, da smo mi vedno dali preveč zelja, ampak se pravim, ne, damo, ne vem, 6 zeljev, ampak potem že vmes 2 pojemo, ne, ko sta manjša in v bistvu za eno glavo in naredimo prostor tistim ostalim, da potem tisti več naredijo, ne. Tako. Pa mešani posluki? Se trudim, no, ampak res sam te dobre sosede upoštevam, torej tisti, ki so koristni. Ja. Slabih sosedov niti ne, no, ker jih ne vem, no. Jaz še nisem našla slabih sosedov na vrtu. Ja, pa ko ste prej omenila, da zelje tiste manjše glave pač porabite, a lahko, tako bom rekla, teoretično lahko svežo sadiko oziroma na novo isto zelenjavo na tisto mesto probate posaditi? Pri kapusnicah ne, no, tisto je že preveč izropano, ampak jaz v bistvu dam vsako jamo spet hranila, ne, tako da bi šlo, ampak kraj kakšno solato dam potem, no, na to mesto, recimo, ker ni toliko hranil. Kapusnice je pa res, no, naj ne bi saj nekje 4 leta rasle na istem mestu, tudi zaradi samih bolezni in tudi zaradi teh hranil. Zdaj v tej e-knjižici, kar sem poslala, no, imam tudi, ko vam pošljem, imam to kolobarjenje, in v bistvu je to ta, no, 5-letni kolobar upisan, tako da tam tudi, no, je kar nekaj idej, no, če vam bo prav prišlo. Jaz sem nas zabudila, se pričevam, da ste prej govorili o skrbnjakih. A je lahko tudi, kaj se je to manj improvizirano? Ja. Mi smo neki kupovali, neki plastično, neki kofrali na to, a tisto tudi je dobra skrbnjak. To je v bistvu še boljše za, kot se zdaj te zgodne sadike dela na vrtu, ne, kot sem omenila. To je super. Jaz ne dam to v zemljo, ampak v te platojčke in to položim na zemljo. Ali pa tudi, če v zemljo. Če je zemlja že v redu, lahko kar v zemljo, ker v bistvu se tako ogreje. S temi ponjavami, plastičnimi in je tudi v redu, če ni ravno steklo. Ne, fajn je, ker v bistvu tako se segreje hitro, ne, ampak res zračah, no, ker se hitro pregreje spodaj. Bo pa fejs hitrejši predelek, tudi če še potem boste pustili, ne, recimo, na toplem. Jaz se vam zahvaljujem za pozornost, upam, da ste dobili veliko novih informacij, ali pa vsaj kakšno spodbudo, da se letos lotite česa novega, da bo vrtnarska sezona čim bolj uspešna, pa polna domačih dobrot. Upam, da se še kaj vidimo, no, mi bomo sigurno letos še kakšno predavanje organizirali, mogoče na temo kakšne ozimnice ali kaj takšnega, tako da na mail boste tudi o tem obveščeni.